Srečno, draga vas, obgorci, kjer bivajo pekerskih dogodkov borci. Odločila nekaj je občinska uš, da je povezan z nami še Libuš. Je odločil neki mestni nam odbor, sedež vaše občine, je Maribor. Dohodnina, ki nam jo določi plača, iz Peker, v toti Maribor se vrača. V Pekrah imamo prav lepi dom kulture. V Limbožu pa Britov, na posmrtne ure. Iz cerkve sveti Jakob Limbož nadzoruje. V Limbožu otroke šolske namučijo, ki prej lepo jih v Pekrah nazidijo. Če ljubiš Pekre žarko, boš mirno vodil svojo barko. Hvala lepa.